Pripravili smo dobrodelni koncert za otroke z Downovim sindromom, ki obiskujejo terapije v Centru za zgodno obravnavo v Novem mestu preko Društva Downov sindrom Slovenije z naslovom Podarim ti sonce. Odzvali so se številni glasbeniki, ki sodelujejo dobrodelno, brezplačno na koncertu. Namen koncerta je tudi podpora tem otrokom, da jih sprejmajo, s tem izkažejo tudi podporo drugačnosti, vsi obiskovalci in nastopajoči. Nastopajočih je 10 različnih oziroma posamezniki in skupine, plus naši otroci. Pripravili so jo na plesno točko, so se učili v plesnem centru Gregorja Volka. En miks bodo odplesali, da se pokažejo, da to oni zmorejo. Ja, v društvu oziroma v Centru za zgodno obravnavo Novo mesto sodeluje trenutno 8 otrok, 6 jih aktivno obiskuje terapije dvakrat mesečno po 2 uri, torej vsake 14 dni po 2 uri terapij. Z njimi delata defektologinja in motopedagog. Dva otroka sta pomlajša, 5 in 6 mesecev, ona dva bosta pa zdaj šele pričela s terapijami in se bosta pridružila potem najprej z 2 terapijama mesečno, potem pa tako kot ostali, če bomo le uspeli ta program peljati, ko zastavlja naprej s 4 terapijami mesečno. Ja, starši se pridružijo v bistvu na podlagi velikih napotij razvojna ambulanta, dajo kontakt na staršo, ki že sodelujemo znotraj te obravnave. Tudi Društvo Downov sindrom Slovenija, ko se včlanijo, jih potem seznanijo s tem, da v Novem mestu teče Center za zgodnjo obravnavo, kjer se lahko sodelujejo. Je pa zelo pomembno, da se otroci čim prej udeležijo teh obravnav, zaradi tega, ker zgodnja obravnava se začne že praktično ob rojstvu. Prej, ko začnemo, prej otrok pridobiva tiste veščine in jih uri, ki bi jih sicer zdravi otroci oziroma otroci brez Downovega sindroma podzavestno usvojili. Ti pa potrebujejo dodatne spodbude, več tega in ključna je ta zgodnja obravnava, da se čim prej spelje. Ne? To niti ni bolezen, ne? To je kromosomska napaka, ki otroka spremlja dejansko od rojstva do konca življenja, ne? Ker bolezen se pozdravi, to pa ni bolezensko stanje. Ja, pripravljeni so, zelo so željni delati, biti boljši, biti uspešni, pomagati, sodelovati v družbi in s tem, da jim to možnost želimo čim bolj ponuditi, no, tudi s temi terapijami, da jih postavimo na samostojno in jih poskušamo integrirati v redne šole in dolgoročno morda vključiti v službe, da so oni koristni za javnost. Celoten izkupiček tega dobrodelnega koncerta bomo namenili za terapije teh otrok. Za delovanje otrok, ki obiskujejo Center za zgodno obravnavo Novo mesto, v celoti. No, Kdor me pozna, ve, da sem več ali manj na dobrodelnih koncertih že cel svoj glasbeni life. Ne? In ko me je gospa poklicala in povedala, za koga je ta koncert, sem rekel tako, ja, sem zdraven. Mislim, da je preveč dobrodelnih koncertov, oziroma živimo v državi, kjer bi za vsak dan mogli imeti en dobrodelni koncert. Ne? Preveč ljudi, katerim je treba pomagati, jaz upam, da se bo naša slovenska politika enkrat spremenila in da takih koncertov več ne bo treba imeti. Kot sem že prej rekel, ogromno let sodelujem z glasbo na dobrodelnih koncertih, srečal sem že marsikaj. To so eni taki nasmejani sončki, ki ne rabe veliko, da so dobre volje. In jaz mislim, da bi celotna družba mogla malo več pomagati tako staršem kot samim tem otrokom za njihov lepši jutri. Tako da to, da danes tukaj pojem 2 pesnice, je še najmanj, kar lahko naredim. Res pa je, da sem prehlajen in upam, da mi bo ratelo. No. Zelo rada sodelujem na kateremkoli koncertu, sploh pa če je dobrodelni koncert za otroke, to je pa nekaj najlepšega, kar lahko podarim. Zato tudi pojem, da širim svojo ljubezen do tega in da delim to z ljudmi in če je dobrodelni koncert, se veselim. Ja, jaz mislim, da se ljudje kar odzovejo na dobrodelne prireditve in na dobrodelnost, da radi pomagamo in da smo, da Slovenci smo ljudje, ki pristopimo na pomoč. Jaz tudi mislim, da ti otroci imajo v sebi veliko, veliko ljubezni, ki jo lahko podarijo vsem ljudem in mislim, da bi se v tem smislu lahko mi naučili nekaj od njih. Danes bom zapela 2 arii, Omio babino caro, to je Puccinijeva arija, druga pa je iz operete, tako da malo bolj veselo. In ja, se že zelo veselim in upam, da bodo tudi poslušalci ob mojem nastopu uživali.
Vokalna skupina Mezzo smo pristopile k tej dobrodelni prireditvi, zato ker je Terezija ena od malih deklic, hčerka naše pevke Darje. In imamo zato nekaj več razumevanja za to vrstne stvari in smo se seveda z veseljem odzvale na njeno povabilo, da sodelujemo na današnjem popodnevu. Vsak otrok je velik dar, pravijo pa, da tile z Downovim sindromom so še toliko večji sončki, ker imajo veliko več veselja kot marsikdo drug. Da upam, da bodo čim več lahko s tem nabranim denarjem omogočili še kakšne dodatne terapije, kakšno dodatno delo za te malčke, da se bodo čim boljše razvijali v vsej svojih sposobnostih. Res je lepo klono vsem vam, ki ste prišli na tole čudovito praznično cvetno nedeljo na krasno prireditev Podarim ti sonce. Življenje je včasih tako zanimivo, tako pestro in nepredvidljivo, da včasih ponudi tudi kaj neprijetnega. Pa vendar se da s temi težavami dobro spopasti. In zato en velik aplavz našim čudovitim otrokom, Downovčkom in njihovim izrednim staršem. In lahko ploskate še naprej, zaploskate tudi vam, ki ste si vzeli čas in prišli, zato da boste pomagali. In zakaj pravzaprav smo danes tukaj, pa nam bo več povedala o tem gospa Hermina Jerman, vodja lokalnega centra Novo mesto, zato jo vabim, naj pride na odr in se razgovori na dolgo in široko, tako da zdaj smo pol ure dobri, če niste vedeli. Čestitke, da ste to organizirali, naj povemo na začetku, da so prav starši sami poskrbeli za organizacijo tega prijetnega dogodka. Sicer pa, zakaj smo danes tukaj? Ja, danes smo tukaj, da podpremo otroke z Downovim sindromom, tiste, ki obiskujejo Center za zgodno obravnavo v Novem mestu. In celoten izkupiček današnjega koncerta bomo namenili za terapije teh otrok, za zgodno obravnavo, ki je zelo pomembna, ključnega pomena pri teh otrocih. In se začne v bistvu že od rojstva in traja vse do osnovne šole in še dlje. In koliko otrok je tukaj iz našega konca, ki obiskuje vaš center? Trenutno je v Centru za zgodno obravnavo Novo mesto 8 otrok. 6 otrok obiskuje terapije na vsake 14 dni po 2 uri. 2 otroka sta pa še mlajša, 5 in 6 mesecev, ki se bosta pa pridružila v prihodnjih mesecih. Tako da potem začneta z 2 urama terapije mesečno naprej, če bo denar. Tako, če bo denar. Tudi to je težava, ampak vseeno starši Downovčkov ste zelo povezani, sodelujete skupaj in verjetno vam ne zmanjka idej in tudi volje, kako pomagati otrokom oziroma jim približati vse to, kar je nam dano. Ja, res je, ne zmanjka nam idej, sodelujemo, družimo se tudi sicer na piknikih, se pogovarjamo, sodelujemo, izmenjamo izkušnje. Pač naši otroci potrebujejo dodatne spodbude, ki jih otroci brez Downovega sindroma sami od sebe polovijo v razvoju. Mi moramo pa malo več delati z njimi, jih peljati na terapije, srečanja, druženja in vse to pač tudi stane. Nam pa ni težko. Krasno. Hvala lepa in uspešno še naprej. Hvala. Hvala lepa. To je bila gospa Hermina Jerman, vodja lokalnega centra Novo mesto. V naši sredini pa lepo pozdravljam tudi gospo Alenko Šelih, prvo predsednico Društva Downovega sindroma Slovenije in jo vabim k besedi. Dan in dobrodošli v Novo mesto. Hvala. Hvala lepa. Hvala za besedo. Želela bi se zelo na kratko zahvaliti najprej organizatorjem in seveda vsem podpornikom, zlasti tudi staršem otrok z Downovim sindromom, ki so prispevali k temu, da je ta koncert danes tukaj in da jo lahko spremljamo. Govorim v imenu Društva Downov sindrom Slovenija in njena sedanja predsednica Jana Šelih je trenutno prav zaradi ene obveznosti v zvezi z društvom odsotna, zato so mene pooblastili, da vas tukaj tudi v imenu društva vse iskreno pozdravim. Društvo deluje kot samostojno društvo od leta 2013, predtem pa je dolga leta delovalo v obliki sekcije pri društvu Sožitje Ljubljana in tako, da smo lani
obeležili 20-letnico delovanja te sekcije. Namen društva je podoben, kot je namen tega centra tu, pomagati družinam, ki se jim rodi otrok z Downovim sindromom, in to ne le v zgodnji obravnavi, ampak tudi v kasnejšem obdobju, pri šolanju, delu, ne morem reči zaposlovanju, ki tega ni, in na koncu seveda moramo misliti tudi na obdobje, ko se starajo. Ti ljudje živijo med nami, a zelo pogosto samo poleg nas in jih navadno skoraj ne opazimo. Društvo pa si je zadalo nalogo, da poveča kvaliteto njihovega življenja, da ozavesti javnost o tem, da med nami živijo, in da poskuša tudi javnost pripraviti do tega, da jih sprejme v svoj krog. Številni mednarodni pravni dokumenti govorijo o tem, da si ljudje s posebnimi potrebami, če hočete invalidi z različnih področji, zaslužijo to, da živijo med nami in le ne ob nas, ob naši strani na družbenem obrobju. In prav to je naloga tako društva, seveda pa tudi centra, lokalnega centra, ki se imenuje za zgodno obravnavo v Novem mestu, ki izjemno aktivno deluje na svojem področju, in današnji koncert je najlepši dokaz tega, kako aktiven je. Želim vam prijetne ure tukaj na tem koncertu in upam, da to ni zadnjič, ko se tu srečujemo. Hvala lepa. Širih. Ampak gospa Širih, ne bomo ure tukaj, bomo počkaj mrna, ne? Ampak zagotovo, približno 2 uri pa vseeno bomo. Vidite, da je veliko mikrofonov. Najprej v imenu organizatorjev, tako da na hitro iskrena hvala tudi vsem ostalim, ki so ta dogodek podprli tako in drugače. In seveda vsem nastopajočim, ki so se odpovedali honorarjev, prišli brez težav na ta dogodek, da polepšajo to nedeljsko popoldne. Kot verjetno veste, 21. marca smo obeležili tudi svetovni dan Downovega sindroma. Obenem je danes cvetna nedelja, obenem pa tudi materinski dan. In velik aplavz vsem materam, ki ste danes tukaj, in materam Downovčkov. So izredno hrabre, požrtvovalne, odprte, iskrene. Brez težav vzgajajo svoje otroke, skrbijo, da je njihov vsak dan lepši, da niso prikrajšani za nič, oziroma da vse tisto, kar mogoče predstavlja ovira, zagotovo omilijo. In z nami na odru bodo zdaj tudi mame, ki so odlične vokalistke, številnimi priznani tako doma, kot tudi v tujini. Nastopi in vrhunsko umetniško vodjo, gospod Barbaro Lotrič. Z nami je vokalna skupina Meco. Mila.
Spoštovani organizatorji, pa tudi seveda vsi, ki ste danes kot podporniki ali prijatelji društva Downov sindrom Slovenije, prišli na to prireditev, da podpremo njihova prizadevanja. Namreč vemo, da družba vsaka na deklarativni ravni danes govorimo, da sprejemamo drugačne, različne, pa vendar današnji tempo življenja je tist, ki vse, ki so nekoliko drugačni, tudi izloča. Zato verjamem, da je ta podpora, ki jo društvo nudi tako na čustvenem kot na terapevtskem področju, izredno pomembna. Vesel sem, da se nas je danes tukaj izbralo res veliko. Hvala vsem za to podporo. Bi pa izkoristil še to priložnost, danes je materinski dan in bi tudi jaz osebno res lepo čestital vsem mamam. Mislim, da je to en res lep praznik, namreč materinska ljubezen je verjetno tista, ki lahko vodilo na številnih področjih. To je tista ljubezen, ki jo lahko že skoraj primerjamo z absolutno ljubeznijo. Torej, čestitke mame. Hvala pa tudi organizatorjem, Društvo Downov sindrom Slovenije in seveda tistim, ki se tudi v našem mestu, v naši regiji vsak dan trudite. Srečno in pri tem vašem delu vas bomo še naprej podpirali. Hvala. Omenili smo, da so glasbeniki tisti, ki so prišli na to čudovito nedeljo, danes v novomeško športno dvorano Marof. In naj vam povem takole v nadaljevanju glasbenega dogodka, da smo bili pred samim začetkom koncerta kar nekoliko v strahu. Pač, koliko jih bo? 10, 20, 30, zdaj pa vas je ho, ho, ho. Ogromno, res lepo in prav je, da gremo zdaj tudi živahni glasbi. Z nami, tako kot na številnih dobrodelnih prireditvah, ansambl Azalea. Pozdravljeni otroci in seveda tudi starši in hvala, da smo lahko del vaše sončne zgodbe. Za začetek bo ena poskočna, tako kot so poskočni vaši otroci, in ker je ravno nedelja, veliko se sprašujemo, kam pa dan sit, in mi se tudi v besedilu sprašujemo, ali gremo v Celje, po čisto veselje, ali pa v Bled, na Bled v Bledno sedeti, tako da izbira je vaša. Hvala.
In mogoče je včasih narejeno malo krivice, ampak dajmo iz tega potegniti le najboljše. Naš tak lep valček z naslovom Kam se pelje svet.
sredini gospodično Laro. Mislim, a ste mogoče opazili, kako lepe koralde ima Lara, kaj imaš tole okoli vratu? Tutrnica. To je ogrlica. Lara, ti pa meni povej, vi ste za ta današnji dogodek, ne, pripravili eno posebno točko, ki jo bomo danes videli. Kaj ste vadili? Nastop. In to bo pevski nastop ali kakšen drugačen nastop? Plesali bomo. Kdo pa je bil vaš učitelj plesa? Ološ. Pa je bil hud, strog ali je bil fino? Fino. Super, to bomo še videli danes. Lara, hvala zdajle, a boš ti napovedala, kdo bo nastopil naslednji? Lamat. Z nami je odlična mlada pevka, tudi avtorica besedil in tako naprej. Lamaj. Zagotovo ste že slišali, veliko se predvaja na radijskih postajah, tako da je lepo pozdravljamo Lamaj in ob spremljavi Vrača. Vino pa prema zdaj dolari, ajde. Dažne kapre padajo na dlan, čutim to pesem neba. Včasih pa obstanem, se vzrem nazaj. Kriki, ki me spremlja, včasih pa pomislim. Grem drugam, nekam, kjer polaži moj korak. Tam je raj, tam je ljubezen, tam morje me hladi. Skrivam se, spet najdem svojo stran. Tam veter mi zbistril v misli, ti me boš budil. Tam, kjer še imaš me. Si pa obstanem, se vzrem nazaj. Kriki, ki me spremlja, včasih pa pomislim. Grem drugam, nekam, kjer bolaži moj korak. Tam je raj, tam je ljubezen, tam mora. Hvala. Ko bo tom sosed, on misli, ti je takove, misli mi najdejo sled, tisto malo tebe, ti prisloviš na mi, na moja lica. Pogledaš me v oči, spet te sliši, da me poljubiš in me ne spustiš, spet te slišim, zjutro me nudiš, časih.
tvoj šepet od dalek stran. Svega bih imao mojih misli, svi tamo ti prisnuniš da ni na moje lica pogledaš me u oči. In zagotovo pozna tudi, kako pomembno je pomagati, nesebičen pristop, odpovedovanje in vsekakor pogum. Z nami je tisti, ki je nenazadnje lani navdušil še enkrat vso Slovenijo, kot nekakšen kameleon, tako v glasbi, kot tudi v karakterju, duši, srcu. Z nami je Marjan Novina. Živjo, lep pozdrav vsem skupaj. Mislim, kaj ćemo razlagati, vreme imamo idealno, od četrtka naprej se prehleje, ampak ker ne bojem nikoli na playback, bom upam spela te dve pesnice, pa malo za razumevanje prosim, ne? Pa hvala vsem, ki ste rekli, poglej ga, jebe, ti je bil pa fajn. Stara pesnica z naslovom Zjuči se, ko ti hodo nasloni glavo na moje rane. Pa ne mi reči, da je niste slišal, se je stara že 20 let. No, dobro. Ko pogledam te oči, vidim žal, sem se zdi, da srečna si. Poglej, zakaj so skozne tvoje oči.
žensko, ki je meni všeč, pa mogoče vam ne bo tukaj. Ampak gled, bomo videli, ne? Jaz upam, da noste predstav pogodbili, no? En aplauz za gospoda tehnika, prosim, ki bo poskrbel, da bo sploh muzika špirala. Hvala ti lepo. V glasbi, vam pa predajemo čudovit vokal.
Z nami Jelica Steklasa. Našega centra Hermina, ki se nikakor ni vdala. Hvala, Hermina, splačali se. Srečni smo, da se je našemu povabilu odzvalo veliko najboljših glasbenikov, ki so pripravljeni dati svoj talent in glas za naš namen. Veseli smo, da imamo najboljše ozvočenje v Novem mestu, najboljšega voditelja
javnih ustanov, za kar se jim, vam, globoko zahvaljujemo in iskreno upamo za sodelovanje tudi v bodoče. Seveda pa gre en velik hvala vsem sorodnikom, prijateljem, znancem, vsem vam, ljudem dobre volje in dobrega srca, ki ste se odzvali našemu vabilu in dodali svoj kamenček v mozaik, ker ste s tem omogočili več terapij, več upanja in tudi več sonca tudi za naše otroke. Še enkrat, iskrena hvala vsem in vsakemu posebej. Radi vas imamo. Hvala lepa, Darja. Res je, zahvala gre vsem. No, zdaj z mano na odru je tudi Nik. Nik, veš, kaj me zanima? Pridi meni, da. Nik, pricam, da. Ne delajo, a ne? Pa veste, zakaj zdaj mikrofoni ne delajo? Zato, ker zdaj ne bomo peli, ampak sledi točka, kjer se bo plesalo. Točka, ki se je naši mali davnočki naštudirali, se je naučili, pridno vabili, vadili v plesnem centru Dolenjske in z nami je folk, ki takole zbira svoje plesalce. Zdaj pa lahko začnemo s točko. Nekateri se še malce bojijo volka, ampak ta volk je tako dober pa prijazen, da bodo vsi zdaj prijetno zaplesali. Bodo pa tudi starši malce pomagali. Thank you.
Yeah.
Tudi sam sem se znajdel v podobni situaciji, kot so se znajdeli tile starši. Vem, koliko je treba energije in poguma za vse tole, kar doživljate. Moja Tamara si je rodila in imela eno kilico. Takrat nismo vedeli, kaj bo. Takrat se ti podre vse. Vse tile starši zelo dobro bojo vejo. Pri nas je, hvala Bogu, končalo vse super, to je moja pika. Za vas pa pripričam se, pa tudi vse vrejo. Tako da gremo zeleno, tako živahno, ki jo poznajo tudi tile najmlajši, tudi moja Tamara in vsi tisti, ki ste jo slišali že tisočkrat in še upam, da tisočkrat tudi z naših grli. No, co je, druga rekla mi, prišli zdaj. Dvigaj oči
Tinta in pero, potem pa še nekaj arhivskega.
Thank you.
vsi zdravi in nepoškodovani. Lahko je ranjeno samo srce, ampak z ljubeznijo in iskrenostjo ter lepoto današnjega dogodka. Nisem mačal, dolžim glav, a ljubim.
Iskrena hvala vsem sponzorjem, ljudem, donatorjem, ki imajo posluh. In še enkrat iskrena hvala vsem, ki so sodelovali pri tej prireditvi. Z nami so bili vokalna skupina Meco, Azalea, Lamaj, Marija Novina, Jerica Steklasa, naši davnovčki plesalci, mladi dolenci, Portros, Društvo mrtvih pesnikov in Novi spomini. Osem otrok imamo v naši regiji in spoznajte tudi njihove hrabre starše, starše z velikim srcem, ki pomagajo, da njihovi otroci v tej družbi živijo dobro. In tukaj so starši teh naših nadihančkov, ki se vam iskreno zahvaljujejo. Ker ste bili z nami in jim dajete tudi spodbudo za v bodoče. Življenje je namreč nepredvidljivo, nikoli ne veš, kaj lahko vse, ampak če imaš ljubezen, voljo se da premagati vse. Iskreno hvala vsem še enkrat in dobrodošli. Morda še kdaj, zato da bo duša polna in srce srečno. Nasvidenje!